Dober dan, lepo pozdravljeni. Ponovno smo skupaj v novi epizodi Popotniškega snepa. Tokrat se bomo pa podali v Albanijo. Začetek, torej, kot vedno ponovim, Popotniški snep, spletno popotniško oddajo, organizira Popotniško združenje Slovenije, ki deluje na področju trajnostnega in mladinskega turizma in sta namen izvajati tudi projekte, ki podpirajo mlade pri potovanju, pri pridobivanju znanja preko potovanj in razširjanju vrednot o odgovornem potovanju. Preden se podamo na vsebino današnje oddaje, pa bom vam na kratko predstavil tudi novo dobrodelno akcijo, ki poteka v okviru Popotniškega združenja Slovenije z naslovom Otroško veselje na morju. Torej, tokrat imate priložnost sodelovati v akciji, pri kateri lahko pomagate otrokom z manj priložnostmi do zasluženega poletnega oddiha oziroma radosti na morju, natančneje na Slovenskem morju oziroma v mladinskem zdravilišču in letovišču Rdečega križa Debelji rtič. Sodelujete lahko na več načinov, bodisi nameniti odstotek dohodnine Popotniškemu združenju ali pa izvedete donacijo preko direktnega nakazila na transakcijski račun ali pa preko SMS donacije, tako da pošljete v sporočilo besede veselje 5 na številko 1919 in prispevali boste 5 evrov za dobrodelno akcijo. Več informacij lahko najdete na spletni strani Popotniškega združenja, hkrati pa bodo te informacije ponovljene tudi v okvirčku spodaj, ki ga tudi sedaj lahko vidite, in bo ponovljeno tudi tekom oddaje. Tako da toliko o tej akciji, vabljeni k sodelovanju in vnaprej se vam zahvaljujemo za pomoč, oziroma se vam Popotniško združenje zahvaljuje za pomoč. Sedaj se pa premikamo k bistvu naše oddaje, torej o Albaniji, po potopisnem predavanju o Albaniji. Z vami smo Teja Makuc in Tilj Nipič in bomo predstavila torej najino nedavno izkušnjo te še dokaj neodkrite balkanske države, ki je bila veliko let praktično zaprta oziroma nedostopna ostalemu svetu. Tako da ja, te, lahko rečem, elemente divjine, ki še jo predstavlja, in ta rapidni oziroma nenadni razvoj turizma, vse to bomo vključila oziroma bomo o vsem tem bomo danes govorila. Tako da, če kar začnemo, torej, začela bomo z nekaj osnovnimi informacijami. Prvo najina pot. Midva sva se odpravila torej v Albanijo z letalskim prevozom. Na desni sliki zgoraj lahko vidite vse kraje, pomembne kraje, katere so se odločila obiskati. Potovala smo večinoma z javnim prevozom, kar je tudi omejevalo torej lokacije, katere smo lahko obiskala. Bistvo pa je bilo torej, da spoznamo tako mesto kot neko zaledje in tudi ta obmorska letovišča, ki so vse bolj slavna oziroma se vse bolj promovirajo oziroma lahko rečemo, da se v njih turizem najhitreje širi. Tako da ja, obiskala smo, ko smo pristala v Tirani, smo se podala tako v Drač, ki še nahaja ob Jadranskem morju, do Berata, Belša in tako naprej. Kasneje smo se podali na skrajni jug, do Albanske riviere, in tam obiskala torej kraje v zaledju, kot so Girokaster, prav tako na UNESCO-vem seznamu kot Berat, in druge manjše kraje. Nato smo se pa nazaj po obali podala na sever Albanske riviere, to je mesto Himara, naprej do Vlora in tako naprej nazaj do Tirane, kjer smo se pa spustili torej v raziskovanje same prestolnice, bližnjih krajev in mesta Kruje, ki se nahaja tudi na območju, na bolj na gorskem območju. Tako da ja, tekom predstavitve bomo omenili tudi kraje, ki se jih izpustila oziroma ki bi jih lahko rečem priporočala ostalim popotnikom. Nismo se podali v te gorske kraje, ki so tudi zelo zanimivi v Albaniji in lahko rečemo, so dostikrat prezrti in v zadnjih letih dobivajo svojo prepoznavnost, še posebej te albanske Alpe, bolj na severovzhodu države, pa tudi te zanimive, lahko rečemo, pogorja na jugu. Tako da še nekaj osnovnih informacij o državi, toliko da imate malo občutka oziroma da ponovimo malo geografije. Albanija, zdaj upam, da bom prav izgovoril, Šiperija je predstavlja dejansko ozemlje orlov in tako imenujejo Albanci svojo državo.
in to dejansko predstavlja, torej, kot sem povedal, zemlja orlov. Površina Albanije je 28.000 oziroma približno 29.000 kvadratnih kilometrov. Lahko bi rekli, da Slovenija predstavlja 2/3 Albanije, če primerjamo po površini. Prebivalstvo vsega skoraj 3 milijone ljudi, čeprav po pogovorih s številnimi lokalci in turističnimi vodniki ne bi bilo še skoraj enkrat toliko prebivalcev oziroma državljanov oziroma Albancev izseljenih po svetu. Tako da glavno mesto prestolnica države je Tirana, valuta albanski lek, uradni jezik pa albanščina. Tako kot pa vemo tudi iz osnovnošolske zgodovine, Albanci naj bi bili potomci Ilirov. To je bilo območje, je bilo velikokrat, torej lahko rečem, okupirano s strani drugih, veliko konfliktov. Prav tako številna ljudstva so tukaj prisotna, imela svoj vpliv od Grkov do Rimljanov, pa Slovanov in tako naprej. Kasneje, torej v 20. stoletju, je bila tudi Albanija, oziroma še predtem je bila spodila pod Italijo, na to pa je postala zaprta komunistična država, v zadnjih letih tudi ena najbolj izoliranih komunističnih držav na svetu, na to se pa po padcu komunizma bolj začela odpreti v zahodnemu delu sveta, tako da ja. Mogoče tukaj na desni sliki vidite zastavo albansko, v kateri je dvoglavi orel, kot tudi grb Albanije, črni orel, in to predstavlja tudi pečat nacionalnega heroja Albanije, to je Skanderbeg, več bomo pa povedala kasneje o njem, tako da ja. Začnemo kar s prvim mestom, prvo točko na najnem potovanju, ki so obiskala, in to je mesto Drač, torej na objadranski obali. Lep pozdrav tudi še iz moje strani. Čeprav se malo bolj na šibkem glasu, bom se potrudila, da vam vseeno pričaram te albanske lepote, ki sva jih midva gledala jeseni. Drač je bil torej prvo mesto, v katerega sva se midva podala. Drač je tudi drugo največje mesto v Albaniji, poleg takoj za Tirano, in je pomembno pristanišče. Zdaj, oni imajo ful velike načrte s tem Dračem, saj so ga prodali ali pa na nek način dali v najem dubajskim investitorjem, da bojo tu zgradili luksuzna letovišča in rezorte v stilu Dubaja. Teda tu s tem se stekajo velike investicije. Ima pa Drač tudi neko zelo veliko zgodovino oziroma dolgo zgodovino. Sredi mesta se recimo nahaja ta rimski amfiteater, ki je eden izmed najstarejših na Balkanu. Kar pa je recimo tako zanimivo pri tem amfiteatru je, da so ga na neki točki pozidali, torej na tem mestu, kjer je nekoč stal rimski amfiteater, so na to zazidali sosesko. Sploh niso vedeli, da se potem spodaj pod temi temelji nahajajo tako pomembne ruševine in ostanki tega so pač vidni še danes, da so tu kot da bloki ali pa hiše stojijo na mestu tega amfiteatra. In v bistvu neke stopnine za ta ogled ni, je pa zelo zanimivo za pogledati. V mestu pa se skozi stikata in ta neka moderna arhitektura in ostanki nekih starih zgradb, ki niso povsem obnovljene, teda je zelo, kako bi rekla, kot da je na dveh poljih, na eni strani imamo neke moderne elemente, na drugi strani imamo pa še te propadajoče stare stavbe, zato dejansko identiteta mesta ni ravno neka taka jasna, ker se na novo gradi, staro se pa na nek način ne obnavlja. In se temelji na tem, da bi pač večje število obiskovalcev in investitorjev na neki točki privabili v mesto. Tu lahko dodamo, da mogoče še informacija, Drač ne bi ustanovili Grki, kot grško kolonijo, če se ne motim. Drugače pa to je bilo po padcu komunizma je tudi Drač predstavljeno izmed glavnih izstopnih točk, iz katere so dejansko ljudje bežali oziroma odhajali iz Albanije, iz tega pristanišča. Tu v bližini te stavbe na desni je tudi ta spomenik, ko smo ga videli. In to ne bi bile res ladje polne ljudi, nekoliko na tisoče in tisoče ljudi je takrat odšlo v Italijo preko morja. To je pa mislim, da približno 80 kilometrov ali malo več celo. Tem, da celo noč traja, da s trajektom se pride do Italije od tu. Tako da, še nekaj atrakcij z Dračem. Zgoraj levo vidimo mošejo,
tukaj na desni pa ostanek obzidja in grad, in pa tako je spet neki preplet modernih arhitekturnih vložkov in teh starih, dobro ohranjenih arhitekturnih posebnosti. Pa večina seveda tujih investitorjev, ne. Seveda. Evo še nekaj fotografij iz mestnih ulic. Seveda so pač tiste mestne ulice, ki so v samem centru bolj urejene kot okolica, ne. Ampak več fotografij o tem, te dualnosti bomo tudi v ostalih krajih videli. In pol se pa premikamo naprej v Berat. Berat z drugim imenom ga imenuje tudi mesto tisočerih oken, kot lahko vidite na fotografiji. Prvo kot prvo, zasnova teh hiš, ne, da so okna večinoma le v zgornjih nadstropjih, pomeni to, da so zato, ker stavbe dejansko postavljene v hrib in spodnji del teh stavb dejansko predstavljajo kleti, kamor so shranjevali od vina do vsega in dejansko ohranjali hladno temperaturo, seveda, ne, ker to je eno izmed najbolj vročih mest v Albaniji, ne. Kljub temu, da ima sredozemsko podnebje, je ujeto v takšen prostor, no, da tu poleti temperature narasta kar krepko na 40 stopinj Celzija, tako da ja, pa tudi za zaščito pred Turki, seveda, ker ti kraji so bili deležni številnih turških vpadov, no, oziroma so spadali nekaj časa tudi pod Otomanski imperij, ne, tako da ja, če grem naprej, evo, še pogled na ta del mesta. Torej, Berat se nahaja ob reki Osom in ta del brega, tukaj zgoraj vidite, to je grad v Beratu, ta del mesta se imenuje Mangalem. Na drugi strani, pod drugim bregom, na drugi strani reke pa je predel mesta, ki se pa imenuje Gorica. Tako da, ja, to so ti spodnji deli teh stavb, ne, ki vidite, kot vidite lahko na tej fotografiji, imajo tudi lesene tramove. To ne bi bil takšen protipotresni vložek, ne, da ko se dejansko stavba ob potresu zamaje, se dejansko celotna stavba premika, ne, in stene ne razpokajo. In to bo že ta neka vernakularna arhitektura oziroma neko znanje oziroma, kako lahko rečem, veščine, ki se jih uporabljajo pri tem, da so na tem področju pač preživeli in torej lahko se kljubovali naravnim dejavnikom. In še nekaj fotografij, torej z ulic Berata. Berat je zelo čudovito mesto, ne, tudi mislim, da sem povedal na UNESCO-vem seznamu. Vsak turist, ki obišče Albanijo, ne, se pogosto odpravi tudi v Berat. Veliko je tur iz vseh mest, torej iz Tirane, ki jih organizirajo sem. Je tudi zelo obiskano mesto, seveda logično. Pa tudi neko kulturno središče. Tako da in že zaradi same arhitekture, seveda ga tudi midva priporočava. Pa še ena znamenljivost je v Beratu. Povedali so nama domačini, da je Berat edino mesto, kjer se nahaja pitna voda v Albaniji. Torej, v bližini mesta je izvir, ki teče direkt skozi mesto in vse hiše oziroma vse stavbe imajo pitno vodo, ki priteče ven iz pipe. Drugače v Albaniji voda ni pitna in jo je treba pač kupovati. Iz pipe, jo? Ja, če jo piješ iz pipe, tukaj pa dejansko jo lahko komot kdorkoli pije iz pipe, ker pa tudi v parku tam so imeli, sredi mesta so imeli kot neke fontane oziroma vodnjake, da si ti lahko tam točil to vodo izvirsko in je bila res, ne vem, kvalitetna po okusu, bi rekla. Torej pač ob teh vročih dneh je to res priporočilo, je zelo koristno, ne. In tu na desni sliki lahko vidite, na levi strani, ko je ta kot drevesna linija, no, tu je ta park in tukaj so dejansko pitniki vode, kar je pač zelo super, kjer se lahko osvežiš, ne, v takšnih dneh. Evo, in to je pogled na Gorico, drugi del Berata. Kot vidimo, ta reka pa je že napol izsušena, ne, in to je problem visokih temperatur v zadnjih letih, ne, ko se poroča, da so tudi nekatere reke druge v Albaniji dobesedno presahnile, ne, oziroma presahnile, se izsušile. In še pogled na Gorico. Gorica definitivno ni albanski izraz, ne, ni albansko ime. To je v bistvu izhaja iz tega, da so Slovani na tem območju bili že dolgo pred Iliri oziroma predniki Albancev in so oni tako poimenovali ta dva bregova. Zato imajo tudi nekateri predeli Albanije ali pa nekateri elementi v teh krajih pač slovanska imena. Zato, ker so odpustili tako močen pečat, ko so bili tukaj, ne vem, v 9. 10. stoletju.
Zato sva se mi da tudi mogoče malo bolj domače počutila, ko sva slišala imena, kot je recimo Gorica, ne. Ena izmed teorij o izvoru imena Berat, ne, Berati naj bi tudi izhajalo iz pač staroslovanskega imena za belo mesto, Belgrad, ne, tako da iz tega naj bi tudi Berat razvilo, to je ena izmed teorij, kako je pač ime tega mesta nastalo spet, staroslovanski koren, tako da, ja, zelo zanimivo in tu še nekaj pogledov na ta drugi del, to je pogled iz Gorice na Mangalem, kasneje sem obiskal tudi vrh, torej, kjer se nahaja grad, ne, kako mu rečejo v albanščini Kalaja, ne, če se ne motim. Tako da ja, še nekaj pogleda najinih fotografij, da se lahko bolje predstavljate. Mi dva velikokrat na najinih potopisnih predavanjih, no, pač res dava veliko fotografij na najine predstavitve, tako da bi s tem res vam približala to izkušnjo. No. Tako da zelo malo teksta. Evo, tu še pa najno zasluženo kosilo pri enem zelo, zelo dobrem lokalnem ponudniku. Hrana je bila odlična. Čeprav je v centru Mangalema, to je takšna gostilnica majhna, recimo 5 mizic, ker pač to dejansko družinska gostilnica, ne, ker mama kuha, ne, sin streže, seveda pač v polomeni angleščini se vse pogovarjaš, ampak še vedno to je ta pristnost tega območja, tako da ja, pa samo je lokalne jedi, pa po zmernih cenah seveda, ne. Prej sem pozabil povedati, albanski lek, mislim, da je, če se ne motim, koliko je, 1 evro je koliko albanskih lekov že? Je 100 naj bi bilo. Ja, in seveda so pač cene temu primerne, ne vem, koliko smo že tu plačali, ampak v glavnem, tako da si predstavljate, da kljub temu, da je to turistično mesto, ne, že, še niso cene tako narasle, ne, kot recimo druge, kot na albanski rivieri. Po moje je to bilo okoli 6 evrov ali pa malo več, 6-7, to so bili pa polnjeni jajčevci z paradižnikovo omako pa sirom. Za dodano vrednost pa naj še fotografiral, ne? Ja. Tako da smo še dobila fotografijo za domov. Tako da ja. Če imamo naprej. Evo, to je pogled z mestnega gradu, oziroma z vrha tega brega Berata. Kot vidite, to še ta modernejši del, ko se dejansko razvija. Tu ob reki, lahko, zdaj se seveda ne vidi, so tudi take podzemne parkirne hiše, ker večina turističnih avtobusov kombijo parkirane, odkud se turisti odpravijo v mesto in po tej glavni liniji, tej glavni promenadi se odpravijo v Berat, ne, in tu v tej promenadi, ko vidite na desni te drevesa, to je park in tukaj so ti pitniki, recimo je ta vodovod od teh virov iz bližnjih gor izpeljan. Tako da, ja, evo še nekaj fotografij z vrha. Lahko vidite, da te porušene dele gradu upravlja tudi za garažo in tako naprej. Pač bolj priročno oziroma praktično, ne. Sredinski del pa tudi en izmed prostorov, no, teh ostankov gradu, ne, v katerem še vedno sliši netopirje, ne. Oziroma so netopirje noter in jih lahko dejansko poslušate, ker je zelo, zelo glasno. Tako da, ja, to je vse tako, kako bi rekel, še vedno divje, no, kljub temu, da je zelo, zelo obiskan kraj v Albaniji, ne. In tu sva se naučila, da se bi Albanci kamorkoli se da pripeljali z avtom. Ker tu nas je ta vodnik čisto do vrha, pa čisto skoraj na dvorišče gradu nas je peljal s kombijem. Pa po takim hribu, pa po takih tlakovcih, da si res ne bi mislila, da avto pelje tak. Je res sprašljivo, no, mislim, ne vem, če bi se vsi peljali po takšnih poti, ampak dokler pač se da, bomo pač tišali do konca. Mogoče sem takrat postavil malo neumno vprašanje, ko sem vprašal dejansko, ali ker imajo zato zanimive gore v drugih obdobjih v letu, ko seveda ni visoke temperature, kaj obiskujejo, pa mi je vodnik pogledal, tako da se ni zasmejal, pa pač povedal, da oni kot narod radi uživajo zaradi morja vročine, kot pa da bi se hodili v hribe oziroma neke više nadmorske višine. Kar pomeni, da če že obiščejo takšne kraje, je to s prevozom. Tako da ja. Tako zgleda, to je en del prikaz teh albanskih cest, lepo urejenih cest, drugače en izmed resnic v Albaniji je to, da pač vsi preferirajo Mercedes blagovno znamko avtomobilov, ne? Oziroma Mercedes je tak veliko teorije, da ne bi bil vsaki peti avto, oziroma ne vsaki drugi avto že Mercedes. In res je bilo veliko Mercedesov, ki so jih videla na poti. Seveda, zato je več razlogov. En izmed takšnih je tudi zato, da je bivši komunistični voditelj pri njih
imajo en poseben model tega avtomobila in so se po padcu komunizma tudi želeli zgledovati, potem naj bil to model, ki prikazuje nek prestiž, nek ogled, ne, in tako naprej. V glavnem pa tudi zato, ker so ceste tako, lahko rečemo, v šibkem stanju, da rabijo trpežne avtomobile. Ne. In to je ena izmed tudi teorij, zakaj je toliko Mercedesov tam, in to naj bi njihov nacionalni avto tudi. Ne. Tako da ja. Na tej točki se pa pojavilo tudi vprašanje strani publike, ki bom sedaj prebral, torej se me zanima, kako pa je s čistočo v državi. Tako da jaz tebi pripuščam to vprašanje. Pa jaz na ulicah ali pa tako nasplošno nisem dobila občutka, da bi bilo fest umazano. Se mi zdi, da so tudi kar pogosto čistili, pa smeti odvažali, da ni bilo nekega smradu ali pa smeti, da ne bi, mislim, da bi imela občutek, da sem zdaj prišla v neko manj razvito državo ali pa res se mi zdi, da so čisti in se trudijo, da ostaja čisto, zdaj pa je to zaradi turistov ali pa da imajo pač nek ugled in da pa res nisem dobila občutka, da bi bilo umazano. Kot večinoma seveda so pač smeti ob cesti, ne, to se seveda vidi, to je tudi malo pričakovano, ampak primerno pač razvitosti države po eni strani, ampak te turistični kraji, pa ti kraji, ko pač morajo postati neko kakovostno vizualno podobo, ne, pa ko je prvi stik ti kraji, ki imajo nek prvi stik z obiskovalci, oziroma kjer pač se pričakuje, da turisti bodo, ne, se nahajali, ti so seveda bolj urejeni, ne, recimo na desni sliki ta promenada kraja Belš, ob tem jezero, ki dejansko postala kot neko letovišče, ne, oziroma taki letoviški jezerski kraj, je tudi zelo, zelo urejen, pa nismo našli dobene smeti, tudi zelo, zelo urejeno travico, negovano, ne, tudi škropilnike, če se ne motim in tako naprej. So pa kraj, ko se pelješ, ne, neki bolj stranski cesta, kot pa res pač divje odlagališča, ki je zapuščeno avtomobil in tako naprej. Tako da, ja, odvisno kam se odpravite, no, ampak mislim, da se vseeno mogoče stanje malo bolj izboljšuje, sploh to je lahko prednost tega hitrega razvoja turizma pa eni strani, ne. Tako da, ja. In sedaj se premikamo, torej na skrajni jug Albanije, v kraj Saranda. To je, lahko rečemo, prestolnica albanske riviere, pomembna točka, od tukaj se tudi da priti na grški otok Krf, ne. Je zelo blizu, mislim, da kaj pol ure s trajektom, če se ne motim. To je tudi mesto mladih, še posebej tisti, ki še zabavajo in tako naprej, se tu podajo v Krf in obratno. Nekateri, ko potujejo v Albanijo, potujejo z letalom na Krf in pol z trajektom sem v Sarande in pol po albanski rivieri in nazaj. Tako da je tudi ena izmed stopnih točk v Albanijo. Po drugi strani pa se nahaja v bližini znamenitega arheološkega parka Butrint, ki je tudi na UNESCO seznamu, ampak vidva žal nisem imela časa obiskati. Mogoče pa tukaj za primerjavo, da vidite, kaj je Saranda danes, ne, in kaj je bil nekoč na tej fotografiji. No, to je bila nekoč samo ribiška vasica, torej nek zakoten kraj v morju, ki so pač živeli samo ribiči, ne. In to so fotografije z lokalnega muzeja tradicij v Sarande, tak muzej, pač ena majhna hiška, ampak na zanimiv način prikaže dediščino, folkloro tega kraja, pa glavne povedoče gospodarske dejavnosti, oziroma to je dejansko samo ribištvo takrat, in kako je bilo dejansko to golo področje brez nekih teh betonske džungle, teh številnih stavb, ki so se zgradile v zadnjih letih, spet zaradi ravno turističnega razvoja, ne. In tako je to izgledalo. Ampak to ni bilo toliko let nazaj, kot si mi predstavljamo, 150 let nazaj, ne. Oziroma, to so fotografije, ne, stare, ampak to je bilo, ne vem, ne spomnim se točno koliko let, ampak govorimo mislim, drugi polovici 20. stoletja, če se ne motim. Tako da je bil rapidni razvoj. Moram pa omeniti tudi na tej točki, kako poteka ta razvoj, še vedno je pač po padcu komunizma, je to lahko rečemo ful neregulirano, ne? To se gradi brez nekega nadzora, brez neke, lahko rečemo tudi varnosti, ne? Veliko je tujih investicij. Nekateri vodniki so omenjali, da so veliko investirali tudi ruski bogataši in iz Rusije, no? Investitorji so prihajali in zaradi vojne zdaj veliko teh investicij seveda zaostalo, ne? Na pol zgrajenih. Po drugi strani pa tudi lokalci, tisti, ki delajo v turizmu, ne podpirajo ravno tega, ne, ker jim pač uničuje njihov krajino. Po drugi strani pa tudi nosilna zmogljivost zaradi tega preveč obremenjena destinacija, ne. Preveč turistov za to, koliko lahko te ceste zdržijo. In Saranda, recimo, ima eno ozko cesto v središču mesta, ki ima na enem odseku dejansko avtobusno postavo kar na cesti, kar pomeni, da se avtobus sredi
enega voznega pasa ustavi, ampak to je glavna prometna konica v mestu. Da si tako predstavljate, kakšni zastoji so to. Seveda pa vsi vozijo brez nekega pritiska, ne? Pa vsak dan je pač trobijo kot normalen proces za opozarjanje, brez neke živčnosti pa jeze. In to je vožnja tudi ena huda improvizacija, oziroma improvizacija. No. Če se sami podajate, oziroma najmete avtomobil, morate biti tukaj zelo previdni. V glavnem, jaz sem malo zašel s teme, nosilna zmogljivost je zaradi tega res problematična. No, v tej destinaciji sploh vodovod vse, o tem pač govorijo številni tisti, ki so delali v turistični industriji oziroma na dejavnosti, s katerimi smo v stiku. Ne? In tukaj vidite, na levi sliki, to je pogled, to je že Jonsko morje, ne? To je pogled z tega bližnjega vrha gradu, ki tudi ima neko restauracijo in tako kavarnico, torej razgledišče. Na drugi strani pa je ta spodnja desna slika, pa je ta dolinica in na tej dolinici, za to dolinico se nahaja ta široka gora. In na drugi strani tega pogorja se nahaja drugo UNESCO mesto Gjirokastar, ki ga bom malo kasneje prikazala. Na zgornji sliki pa lahko vidite dva simbola Albanije, torej olive in staro orožje. In seveda, staro orožje, več o tem pa bomo tudi kasneje povedala, seveda o bunkrih, ki so na vsakem koraku. Ti kar predajam to temo. Pol pa sva se odpravila tudi v bližino mesta Mezopotam, na ogled samostanske cerkve svetega Nikolaja, ki po nekaterih podatkih izvirajo iz 11., po nekaterih pa iz 13. stoletja. Gre za v bistvu grško-ortodoksno cerkev, ki so jo zgradili tam. V bistvu je ena od redkih sakralnih stavb, ki se je ohranila v času komunizma, zato ker je bilo več tisoč teh verskih objektov porušenih, ker je bila Albanija v tistem času razglašena za ateistično državo. In so te cerkvene stavbe v bistvu uporabljali kot neka skladišča in jih preuredili v neke druge posvetne namene. No, ta samostan je pa bil zgrajen v bistvu na še starejših temeljih. Kot vidite, so to opeke z motivi neke poganske vere oziroma iz predkrščanskega časa, ker so recimo zmaji, pa levi in taka druga mitska bitja. In po nekaterih podatkih pač naj bi ti temelji cerkve bili iz 3. stoletja pred našim štetjem. V bližini te cerkve se pa je nahajal pod drevesom tak slikovit tudi en stari Mercedes, ki so ga tudi mogla ovekovečiti s fotografijo. In res ti avti so pa res vsepovsod prisotni. In domačini so nama rekli, da v Albaniji ne smeš 3 stvari žaliti. Eno je ne žali zastave, drugo je ne žali jezika, tretje pa je ne žali Mercedesa. Tako da jim pač zelo veliko pomeni, je to neka njihova narodnostna identiteta. Točno tako, Na vsakem koraku praktično se jih najde, ne? Pa vseh teh starejših modelov, novih modelov in tako naprej. Tako da po mojih je več kot v sami Nemčiji. Ne? Tako da, če gremo naprej. V bližini tega samostana smo se ustavili tudi na temu kraju Blue Eye, ne? Modro oko. To je dansko, taka oazica, ne? Ker se na to suho področje. V bližini so bili pred nekaj tedni, predtem smo midva obiskala Albanijo, pač to območje. Mi sem bila v Albaniji septembra, so bili tudi obsežni požari, ker meni, da je veliko teh pobočij bilo črnih in tako naprej, ne? Oziroma še teh par dreves, kaj je bilo, zginilo v požaru. No, to pa taka oazica, v središču teh hribov, v bližini te samostanske cerkvice, ki je danes, ki izgleda zelo čudovito, ne? Res prav vabi te kopanje, čeprav je prepovedano v zgornjem toku se kopati, kasneje pa seveda številni manj odgovorni obiskovalci z veseljem zaplavajo v to mrzlo vodo. Je pa realno podoba tega takšna, ne? Recimo, to je spet nebrzdan razvoj turizma, tukaj poteka, ne? To je tisti del, ko izvira, ko je ta res modra, zelo, zelo modra, svetlo modra barva, akvamarinsko modra barva, ne, na začetku, in je najbolj fotogenična. Po drugi strani pa, če si to predstavljate, ko se zapeljete do tega kraja, če boste kdaj obiskali, je neko
parkirišče, ne, daleč pred tem izvirom, in na to pač seveda se plača vstopino in pol je zgrajena taka res široka cesta s pločnikom osvetljavo do tega območja, kjer so tudi številne take restauracije pa objekti za prehrano in tako naprej. In to cesto večinoma uporabljajo pač tisti turisti, ki si najamejo skiro in se pač jim ne da sprehoditi, oziroma se pač ne morejo po tej vročini sprehoditi ta 2-3 kilometre. Tako da dejansko ta cesta je polna teh skirojev, ampak je lahko rečemo, kako veliko cesto so zgradili samo zato, da so pač omogočili dotok tolikega števila turistov v to, lahko rečemo, kar občutljivo naravno območje, ne. Tako da ja, tako izgleda, ne, še okoli poteka tudi majhno obljudena potka, ne, ki je pač res gor pa dol, tako da se vse potrebno primerno obuti, pripraviti na to, drugače pa tukaj se pa že kopajo, ne, ljudje, poleg so pa seveda restauracije, objekti zgrajeni, pa malo takšnega romantičnega prikaza zgodovine pa dediščine, taka trivializacija kulture, ne, ko so malo izkrivljanje, ko v resnici ni bilo tako od nekih vagonov sena do vsega, pač, da bi res bilo bolj fotogenično in tako naprej in predstavlja neko pravljico, ne. Ampak ja, to je pogosta praksa, marsikje, ne, do katere moramo biti vseeno malo kritični. Ker nama so rekli namreč, da je ta pot od tega izvira nazaj do parkirišča traja pa ure peš. In da je zelo lepo in da greš skozi gozd in da je lep pogled na ta izvir. Ja, to govorimo o tej potki, tu okoli tega izvira, ne, tu po leve strani, ne tisti cesti. Ja, in midva sva rekla, da bo šla po tisti potki gozdni, da ne bova šla po isti cesti nazaj. In na koncu sva ugotovila, da je to, mislim, kar kondicijski podvig bil, to moraš hoditi v hrib, malo bolj dol, po koreninah skačeš, čez podrta drevesa, maja ni, da ni. Na koncu sva res zadnjo sekundo prišla, res je trajalo skoraj da ne več kot pol ure, pa sem videla, pa sva skoraj da ne tekla. Zdaj, če smo iskreni, nama se je mudilo, ne, zato smo pol časa tudi tekali na tej poti. Pa tudi vseeno smo bila pripravljena, ampak za nekoga, ko misli, da to poljudno pa pride recimo vsem v nekih sandalih, to seveda ni primerno. Ja. Tako da glede tega previdnost, ampak seveda se da prehoditi, ampak pač, če se vam mudi, rajši pejte nazaj po cesti, ne. Tako da ja, pa smo se nadaljevala to turo, ne, v zaledje Sarande, naprej po tisti gori, ki sem prej prikazal, do kraja Gjirokastar. In kot tukaj vidite, nekaj fotografij, ki sem jih ujela skozi okno, ne, to so pač ti bunkeri, ki jih je po Albaniji izjemno veliko, na vsakem koraku, ali plaža, ali hrib, ali kjerkoli vas mesto. Sredi mesta so, v njih ne bi bili urejeni od nekih začasnih prebivališč do mislim na luksuznih nastanitev celo, v nekaterih primerih, čeprav tega nisem nikjer našla, do tega so popolnoma zapuščeni in po nekaterih podatkih ne bi bil bunker zgrajen v tistem času komunizma za vsako družino in nekatere menijo, da bi bunkerov ne bilo preko 200,000, nekatere pa tudi preko 700,000. To ne bi bila država z največ bunkerjev na svetu, ne. Tako da to je praktično del kulise na vsakem koraku v Albaniji. In je zelo zanimivo, ko opazujete neke lepe romantične turistične kraje, neke take lepe razglede, pa zadaj vidite te kupole, ne, in teh je res veliko. In veliko se jih sploh ne da videti na prvi pogled, morate biti pozorni. So kar dobro zakamuflirani. Je pa mogoče taka žalostna zgodba v ozadju teh bunkerjev, da je država toliko denarja investirala v to, da so toliko bunkerjev zgradili, da je na koncu zmanjkalo denarja, da bi v bistvu prebivalstvu omogočili neko dostojno življenje, ker je bilo hudo pomanjkanje v času komunizma, ko je bila država zaprta. In je pomanjkovalo hrane in bivališč in vsega skupaj. Oni so pa denar vlagali v neko nepotrebno infrastrukturo, kot so ti bunkerji, ki pač na koncu sploh niso bili uporabljeni prav. Hvala Bogu, ne, da niso bili uporabljeni, ne, če gledamo tako, ker so se pripravljali to je bila neka paranoja, ne, tudi strani voditelja in režima. Najprej pač, to je bila komunistična država, ki se je spogledovala s Sovjetsko zvezo, na to spet spor in izolacija od Sovjetske zveze, na to se je spogledovala s Kitajsko, komunistično Kitajsko. In je bil nekaj časa spor in spet popolno izolacija na koncu 20. stoletja bilo to, zdaj proti koncu 20. stoletja, mislim, da je režim padel v 85 letu, ne, z smrtjo tega voditelja, Enverja Hodže, ne.
No, da do takrat je bila to res najbolj izolirana komunistična država na svetu, če se ne motim. Ne? In so res obsežno vlagali v te bunkre in tudi na zven so prikazovali državo, kot da tam nek ugoden lahko standard življenja, v resnici pa bo to vse zaigrano. Oziroma, zakaj to govorim? Zato, ker sem tudi obiskala muzej, ki o tem pripoveduje, ne? Točno o tem, kako je bilo, kolikokrat so te posnetke prirejali, kako so ljudje morali igrati to srečo, ne? Kire kraje, kire odseke, kaj so snemali in tako naprej. Ampak več o tem mogoče drugič. To še en izmed teh ostankov. Večina teh, zanimivo je, da večina teh zgodovinskih ostankov, teh arheoloških in tako naprej, oziroma nasplošno dediščine, to je res, lahko rečemo, prepuščeno propadanju, ampak ni bilo spremenjeno skozi obdobje zgodovini. Veliko mostov, kot so nam tam povedali, ne, so še vedno iz časa Otomanskega cesarstva, brez da bi kdajkoli lahko rečemo, obnovili, preuredili. In veliko teh ruševin je danes takšnih, kot je bilo. Ne. In to je ta po eni strani pristnost, po eni strani pa to še omogoča res neki potencial za številne arheološke raziskave, odkritja. Marsikaj se še lahko najde v Albaniji, ko še ni bilo dejansko na tak način odkrito, oziroma tudi ne urejeno, prenovljeno kakorkoli. Ne izmed teh otomanskih mostov, ne, preko reke, ki tudi več, mislim, da sploh nima svoje struge, ne, redne, takšne, kot je nekoč imela. Evo, in smo že v Gjirokastru, ne, tebi kaj pripuščam to mesto. Ja, Gjirokastar je tudi pomembno zgodovinsko mesto na nek način, imenujejo ga podobno kot Berat, je to mesto tisočerih stopnic, zato ker se nahaja na hribu, oziroma ima take strme ulice. Ta stavba, ki je v sredini na slike, je tako kot neka identiteta mesta, zelo pogosto fotografirana. Je pa okoli bazar oziroma stojnice z različnimi spominki, lokalnimi izdelki, preprogami, njihovimi zastavami in se mogoče se da to kupiti. Nad mestom se pa nahaja en pomemben grad, za katerega pravijo, da pač, če greš v Gjirokastar, tudi moraš se povzpeti na ta grad. Na gradu je tudi muzej, vojaški muzej. Iz tega grada pa je pač lep razgled na celotno mesto in tu v daljavi se tudi vidi ta etnografski muzej, ki je označen. To pa je tudi rojstna hiša tega zloglasnega diktatorja, na katerega pa so mi dobili občutek, da Albanci pač res niso ponosni, nekako ga zavračajo in v bistvu sploh nočejo govoriti o njem. Nikoli ga ne omenjajo z imenom in tak, in se kar oddaljujejo od tega oziroma od teh nekih grozot, ki so se v tem času dogajali. No. Ja, tukaj lahko dodamo, da pač seveda bi to, mislim, nekateri so menili, da je bilo kaj pozitivnega, ko je dejansko ta režim takrat ustvaril, ne? Recimo takšno osnovno infrastrukturo, pa to po drugi strani pa še vedno so večina priča o tem, da bo res tudi težko, mislim, tako je bila Albanija večino časa tudi država, katero bo težko preživeti, ne bi tudi bil v tako času komunističnega režima in da pač seveda veliko aretacij, tudi usmrtitev, ne, in tako naprej, kar se je lahko govorilo. Tako da, ja, tudi ena izmed zadnjih držav, ne, ki se bolj seveda odprla svetu kot tak, ne. Čeprav po padcu režima se je bolj začela odpirati zahodnemu delu sveta, ne, pa bolj kapitalističnemu sistemu, ne. In sedaj nadaljujemo, ja, še nekaj fotografij z tega gradu, lahko vidite tudi ostanki vojaških letal, topov znotraj grajskih zidov in tako naprej, res taka mogočna utrdba. Si je kar treba nekaj časa vzeti, da si to vse človek pogleda, ker je res veliko. Pač mi, da smo to res imeli malo časa in mogoče nismo tako podrobno šla skozi, ampak je res veliko artefaktov in zelo velik grad. Na desni sliki spodaj lahko vidite, to je tunel, ne, ki je bil zgrajen v času prejšnjega režima, ne, skozi pod gradom, no, katerega tudi lahko prosto dostopate, gledate na eno stran, z ene strani na drugo. Pa še nekaj teh zanimivih arhitekturnih posebnosti, ne, Gjirokastar, ne, ki je tudi ima res tak poseben stil. Na nekaterih fotografijah lahko vidite v ozadju te gore, no, če bi mi imela čas, oziroma mogoče ideje za naslednjič, ne, bomo definitivno obiskala te vrhove, oziroma te gore, gorske kraje, sploh na severovzhodu, kot sem že omenil, je v zadnjem času res veliko, lahko rečemo, glasu, no, se o tem ustvarja. Evo, in še nekaj lokalnih jedi, ki so jih poskusila. Torej, še prepuščam tebi, ker jaz pogosto pozabim vse skupaj.
Ja. Razen ostalih sestavin. Zgoraj levo na sliki je jed, ki se reče tave kosi in tu se res vidi, ne? Albanci veliko dajo na to drobnico, živinorejo, zato je ta jed je narejena iz ovčjega mesa oziroma jagnjetine. Je pa to meso pečeno notri v jogurtu, je na neke vrste gratinirano. Ampak to ni bilo najboljšega okusa, ker so to bile večinoma kosti, brez mesa in je bilo res tako neprijetno. Ja, res je manj mesa, pa mislim, odvisno komu paše ti kisli okusi, mislim, mogoče komu starega, mogoče koga bolj spominja na Prekmurje, ne? Ampak ja, mislim, meni recimo nama ni bilo tako okusno, ampak se pravim, vsak ima svoj okus, verjetno, ne? Ja. No, zgoraj desno je na sliki so polnjene paprike z rižem pa čimbami. Tu se res vidi pridih te mediteranske kuhinje, malo povezava že z grško kulinariko. In turško, ja, ker je Albanija sama po sebi taki miks vseh teh nekih različnih tradicij. Spodaj levo vidimo naš burek, brez katerega nisem mogla. Veliko pekarn, najbolj ugodni burek, ne? Najbolj ugodni, po mojem, manj kot evro stane to. Spodaj desno je pa ena sladica, ki so jo porobala v Gjirokastru in se reče Oshav. In je prav značilna za to mesto in je pa iz ovčjega mleka. Notri so pa suhe fige, sladkorjem, pa cimet je bil po vrhu posuta, da je zanimiva poslastica, ampak spet to mleko in mlečni okusi. Mislim, meni je bilo to zelo dobro, ne? Jaz bi to priporočam. Ampak je res, večina res na takih mlečnih izdelkih, ne? Mislim, na mlečnih surovinah, sestavinah, pardon. Evo, to smo se podala pa severni del Albanske riviere, bolj proti severu od Himara. To je manjše od Sarande, ampak je tudi z dneva v dan, lahko rečemo, je bilo takrat bolj obiskano, no? V smislu, ja, to je zaledje Himare, midva smo se od teh plaž, na kateri se tudi okusilo to Albansko morje. Naj povem, da to Albansko morje, to je bilo pa res najbolj čisto morje, kar smo ga v zadnjih letih videli, ne? Res čista barva, prosojno, res urejeno, to verjetno tudi še posledica tega, da še vedno ni to tako lahko rečemo, tisti tipični sredozemski kraj, kjer je res turizem in vsi ostali onesnaževalci okolja, ne, puščajo svoj sled v morju. Pa tudi takšni zalivčki, no, ki ohranijo to čisto, še samo svoje lege. Drugače pa Himare je neko naselje ob eni glavni cesti. In po noči, ko sem šla zvečer, ta večerni življenje, ko se sprehodiš po rivi in tako naprej, je bilo polno ljudi. Od nas prehajalni poti, v restauracije, vse pa se dopolni. Smo se sprašali, kam se ti ljudje spravijo, kam jih se spravijo, ne? Torej, to je res, to če boste bili tam seveda v času poletnih mesecev, septembra, ko pozna sezona, pa v zgodnji sezoni verjetno ne tako zelo, ampak v glavni sezoni se bo videla verjetno, ne, da vas nekaj moti, da je preveč obiskovalcev, glede na to, koliko je stavb v okolici. Pa tudi seveda ni parkirišč in tako naprej toliko, ne, in ja, res se gnetejo ljudje, ne, da hodijo kar po cesti, po pločniku ni prostora hoditi in tako naprej. In videli smo se za ta namen eno jutro podala, torej malo v celinski del, v te bližnje nizke griče, na katerih, na enem izmed katerih je tudi bil ta grad Himara, ki je bil takrat dejansko pač cel zanajo, ne. Seveda se obstaja pač na to podala v glavni cesti. Ja, na eni sliki lahko vidite tudi to divje odlagališče, kljub temu, da je to neko zavarovano območje dediščine, ta celi grajski kompleks, no, še vedno. Tudi Kozo smo videli, no, tako da še več tako kar divje območje, bi rekla, no, ampak mogoče, če greste v Himaro, priporočamo to, da malo torej se podate v celino in stran od teh gneč, ki so pogoste. No, smo pa tudi izkoristila torej eno izmed tur s čovnom, ki še vedno so bolj ugodne kot kje druge, v Albaniji. V Albaniji so bolj ugodne. In smo obiskali številne jame in take zalivčke, ko so dostopni samo s čovnom, recimo, ne. Na spodnji sliki v sredini lahko vidite, da takšne jame tudi napolnijo turisti na plažah, ne. Tako da, ja, to smo imeli srečno te fotografije, ker smo na tem delu s čovna sedela, da se jih posnela tako, da ni bilo dobenega zraven, je pa to recimo tako, da se spustite v čovnu, oziroma da vas, ne vem, kak šofer čovna, kapitan,
popelje malo globje v jamo, še poleg čakata 2 čovna za isto izkušnje. Tako da je spet tukaj tudi takšna gneča. Ne? Veliko je teh tu. Ne? In ti sami vodniki, ki so bili zraven, oziroma ti tudi skiperi, ja, na nek način, ne? So sami povedali, kak jih dejansko moti, ne? Ta nebrzdan razvoj turizma, ne? Ta hitra gradnja in posegi v okolje brez nekega strateškega načrtovanja, ne? Brez teh prostorskih načrtov, kot jih mi poznamo recimo v našem svetu. Ne? Ja bom kar preskočil, da vam prvo to povem, kar sem mislil. No? In tukaj vidite primer na levi sliki. To je dejansko koliko, da bi vrezal v torto. Ne? V to pobočje se dejansko najdejo neke terase in začnemo masovno graditi bloki, ne? Predvsem neka hotelska naselja, hotelske naselitve in tako naprej. Ne? Na desni sliki vidite eno izmed teh plaž, ki so tudi za krv značilne, recimo, ne? Že polne ležalnikov. Desno pa je recimo 15 metrov plaže, ki pa je dejansko prosto dostopen za ostale, ne? Ki se ne plačajo tega ležalnika. Spodaj pa lahko vidite na spodnji fotografiji, koliko je, kako gneče na tem majhnem kraju. Ja, gneče pred bankomati. In če se pomaknem še nazaj, evo, to dva sta bunkerja iz Sarandeja, ne? Na desni sliki pa, če lahko vidite, sta tudi 2 bunkerja ob tem grebenu, pa pač teh skalah, ne, zgore. Tako da, ja, prav na vsakem koraku, ne. Ja, se premikamo v Vloro, tretje največje mesto v Albaniji, ne. Ja. Še vedno v morju, ne? Ja, še vedno morje, samo to mislim, da je že nekaj na meji, oziroma da še vedno Jonsko morje, ampak že v bližini Jadranskega morja, pa to ni več albanska rivera, ne. Ne, to pa je že potem bolj proti severu. Evo, še na hitro, to skozi. Leva slika prikazuje ta stari del mesta, ki je bolj v celino oddaljen in je nekaj 3 km od morja, recimo, ne. Ampak tako majhno središče, ki je pa res tako na novo prenovljeno in deluje zelo moderno in tako lahko vidite. To je ena židovska ulica, se reče, na levi strani. In takoj, ko se obrnete na koncu te ulice, eno je pa pogled takšen, ne. To pomeni, da res samo tisti center v nulo urejen, okolica pa še vedno propada, oziroma še niso uspeli urediti, ne? Oziroma je na takšen način, takšna dualnost prostora. Čeprav pa je Vlora pomemben kraj v albanski zgodovini, ker je tudi, mislim, da bo ustanovljena prva albanska vlada, če se ne motim, ne? Ja, tukaj so razglasili neodvisnost od Osmanskega imperija in je potem ustanovili v bistvu prvo albansko vlado, ne? Mislim, da je bilo leta 1912. Ja, to pa je bilo v središču mesta, v tisti glavni promenadi je bilo neko igrišče za otroke s takimi zanimivimi skulpturami in potem smo ugotovili, da je celo en element v tem igrišču bil stari bunker, ki so ga pač preuredili v to, da se lahko zdaj otroci tam igrajo. Ta desna slika pa predstavlja to dualnost, o kateri je prej Tilen govoril. Recimo fasade stavb, ki gledajo na to glavno promenado, so super urejene, prenovljene na novo, prepleskane. Ko pa ti greš za te stavbe, pa vidiš, da je to zadnje pročelje v bistvu še surovo, opečnato, ni urejeno in se ti na tek način zdi, da pač to fasado dajo gor samo zato, da bi obiskovalci mislili, da je to neko razvito mesto ali pa da bi pač povečali ugled. Samo za izgled, ja, tisti del, da tam, ko se sprehajajo, da je res urejen. Ja, tako, mislim, mene iskreno to zelo zmoti, ker meče napačno luč tudi na turizem, ne, in nekako, lahko rečem, omalovažuje, oziroma, da je neko negativno konotacijo turizma, pa resnici to pač prilagajanje upravljalcev turizma, oziroma vse tisti, ki imajo pri tem kaj reči, oziroma ki to upravljajo, da bi pač zadovoljili na nek, oziroma poskušali po njihovem mnenju zadovoljiti obiskovalce, ne pomeni pa, da to samo turisti iščejo, oziroma so vsi turisti zdaj, lahko rečem, padajo na te fore, oziroma da so prepoznavajo to kot nekakšne lepote, ne se zavedajo tega, da je dejansko pogosto tudi gledališka igra, samo turistična ponudba, ki je dejansko ponujajo, ne. To pa nekaj teh takšnih zanimivih aktivnosti, nekaj takšnih pogled v delovanje lokalnega okolja, oziroma kaj počnejo tam ljudje v prostem času. Vidimo, da večina moških se zbira v parku, kjer igrajo šah, ne, in te namizne igre. Tudi v tem parku prej, na levi strani, ko je bil ta bunker preurejen v neko otroško igrišče, so tudi se zbirali večinoma moške, ko so igrali šah, ne, in tako naprej. Na desni pa vidite, tako pa poteka avtobusni prevozi, ne. Recimo, če zmanjka prostora
vas doben šofer ne bo pustil spodaj, vas bo dali gor, pa vam postavili to pručko in se lahko sedite seveda na sredini avtobusa. Ni pa tu dobene debate glede kakšnih varnostnih pasov, pa to, tako da mislim, seveda. Je pa res, da to glede gostoljubnosti, dosti krat, mislim, poskušamo prikazati pravo sliko, ne, Albanija je še vedno to kraj, država, ki je manj razvita, ne, oziroma ki pač še ne dohaja razviti držav v smislu pač, ja, urejenosti pa vsega. Ampak po drugi strani pa je ta gostoljubnost, mislim, oni zvečer neko flegmatičnost, sproščenost delujejo vse, ne, doben ni živčen, doben ni nesramen, doben ni hudoben, vsak je prijazen, vsak, če boš ti imel kakšno težavo, ti bo pristopil pomagati, ne. Tako sta se mi da to občutila. In vsakega so sprejeli, če se vidi, da se, recimo, eni bi rekli, ja, to zelo ni varno. Eni bi rekli, kako lepo, ne, kljub temu, da ga ne bi smel sprejeti, ga je sprejel na avtobus, samo da ne bi gospodolje ostal pa čakal naslednjega, ne, recimo. Zelo je bilo te tako rečemo, neke pomoči, pa neke take, mislim, vsem jaz smo razumeli to kot neko pravo gostoljubnost, tako da smo se kar fajn počutili, no, v Albaniji. In glede tega se mi zdi, da ja, na tem je dobro graditi turizem, ne, na takšne kulturi. Ja, to pa je Grič. To pa je, Ja, kar lahko ti. Ja, to je pa v mestu Vlora eno svetišče na naravni terasi, kamor smo videli, da kar dosti ljudi hodi, zato so šli tudi mi to pogledati. To je pa svetišče vere islamističnega reda Bektašev, ki ima tudi sedež v Albaniji, o katerem bova še nekaj povedala kasneje. No, in to, tako. In na to svetišče pač hodijo Albanci moliti, pa prižigati sveče, kot vidimo tu na sliki, je polno teh pogorelih sveč. Vedno si je treba čevlje sezuti, preden se vstopi v to stavbo, pa tudi ta zelena barva je zelo značilna oziroma prepoznavna za te sakralne objekte, tega verskega redu. Kaj sem še hotela reči? No, to je zelo tako sveti kraj. To danska ena, kako rečem, Bektaši so bili, taka islamska verska bratovščina, ne, ki temelji na naukih, mislim se pravi, Hadži, Bektaši, Veli, da mislim, da bi ta modrec iz 13. stoletju, ki je dejansko tudi sem potoval, ne, in na podlagi njegovih naukov so pač bili ti Bektaši, on pa je bil ta derviš, ne, sofistič, pač pripadnik, tam, lahko rečem, popotnik, no, ampak več o tem, mogoče malo kasneje. Ja, zelo zanimiv kraj, zelo taki duhovni kraj, bi lahko rekli, in umiren kraj, mislim, veliko, mislim, da kraj, kjer lahko najdete mir v mestu, ne, pa tudi, ja, prej se pozanimate o poti, ker tista pot, v kateri sem došla, je bila neurejena, oziroma na koncu pač nisem mogla prečkati zidu, ki je bilo, ker pač te ogromna vrata in vse to je bilo zaprto, tako da pač prej pogledate, po kateri poti boste šli na ta Grič nad mesto Vlore, če boste obiskali, priporočava pa seveda. In še pogled z tega Griča nekaj drugih sakralnih objektov, no, v mestu. To pa je ob obali že, in ta stavba je stavba, s katere so leta 1912 ob razglasitvi prve neodvisne albanske vlade razglasili albansko zastavo, takratni voditelji, tako da tudi pomembno vlogo v nacionalni identiteti, ne, v zgodovini. In na to so se mi da vrnila v Tirano, in ko so v Tirani prispala, sem naslednji dan vzela so se podala na turo, no, do bližnjega gorovja, temu se reče, mislim, Skanderbegove gore, ne, na pobočju katerih se nahaja tudi Kruje, v mesto Kruja, no, to je mesto, kjer se je Skanderbeg rodil, ne, v katerem tudi vodil ta veličastni odpor, znameniti upor, no, odpor, ja, proti Turkom, oziroma Otomanom, ne, Otomanskemu imperiju. No, mi se pa prvo podali na svetišče Stare Saltik. In na vrh te gore seveda vodi cesta, smo se podali za kombijem, ne, tako da smo prišli gor. Pot gore je bila, lahko rečemo, za nas bila katastrofalno živčna, ker dejansko v teh serpentinah sredi mesta, ne, zelo ozke dejansko se avtobus zagozdil, oziroma zagozdil, ni se dobesedno zagozdil, oziroma je obračal in nismo mogli le naprej, ne nazaj, ljudje so vozili s svojimi privatnimi avtomobili gor, levo, desno, kamorkoli, v glavnem. In to je ena zelo ozka cesta, ampak smo počakali, vse se je dalo zmeniti, ljudje so stopili z avto, si navigirali tako in drugače, ne, in smo dejansko razbili ta prometni zamašek, mislim, da bi trajalo 1 uro približno.
Ampak ja, to je vsakdanja situacija. Ampak noben od domačinov ni živčen, to je nekaj vsakdanjega, pogostega. Se lahko predstavljate, ne? Ja. No, to se čišče stari saltik. Tukaj se tudi nahaja izvir vode, oziroma tako zdravilni vrelec, ne, ki lahko natočite vodo in ne bi ta voda prestala neke blagodejne učinke. Ne. Podobno kot voda v znamenitem romarskem središču Lourdes v Franciji, ne, ki pač vsako leto na milijone obiskovalcev privablja, ker to svetišče tudi ne bi imelo močan vpliv na zdravje ljudi, oziroma ljudje razumejo to kot neko zdravilno aktivnost, in že samo romanje kot zdravilno aktivnost, zato veliko romarjev hodi na takšne kraje in tudi v to svetišče. Ne. In tudi, čeprav je tu voda zdravilnega pomena, ne, je saj izkušnja tista, ki ne bi blagodejno vplivala na duhovno in fizično zdravje človeka. Tako da je en izmed takšnih zanimivih romarskih krajev nad mestom Kruje. Drugače pa nam je vodnik povedal, da večinoma vsi ti ljudje, ko pridejo peš gor, so ravno tujci, ne? Vsi, ki pa se gor pripeljajo, pa lahko sklepate, so Albanci. Tako da ja, no, tukaj še pač torej znotraj. Se tiče tudi te luškane posodice, ne, so pa oglenele, počenele zaradi pač svečke, ne, tukaj prižigajo svečke v njih, tako da ja, res taki mistični kraj, no, in kar prijetno, no. Mi smo začutila pozitivno energijo, ko sem bila tukaj. Mislim, res, ali bi takšen dan, oziroma, mislim, jaz da sem zelo uživala v obisku tega. Sploh lokacija, res pogled na Kruje, dalje na dolino in tako naprej. Ne. Je pa sploh Albanija zelo poznana po številnih vodnih virih, ne, zelo bogata s tem, kar še ne, očitno ne izkuša tako pridno v lastni infrastrukturi, ne, kot smo prej pomenili, ampak ja, veliko naravnih vodnih virov je tukaj v Albaniji, ne, zelo. Je poznana potem. Evo, in potem smo se ostavljali v Kruje, ne, Kruje. Ja. Za Kruje je tudi začel ta bazar stari, ki poteka ob teh kamnitih ulicah, ki imajo prav nalepljene te trakove, da ljudem ne drsi, ko hodijo po njih, pač res so se prilagodili turistom. Na teh stojnicah pa so našla med drugim tudi neke slovenske elemente, kot vidite to broško oziroma značko Slovenija les. In res je zelo pisan bazar, te vrne v nekaj stoletij nazaj, no imaš res občutek, da si prišel v neko staro Albanijo. Še vedno je seveda veliko teh produktov, nekih generičnih proizvodov, ki jih lahko najdete. Jaz sem našel 2 tedna kasneje, sem našel iste tip spominkov v Jordaniji, recimo, ne. Ampak ja, so pa nekatere stvari, kot so pa res takšne, mislim, poškodovane čelade, pa uniforma vojaška, ne, in takšne stvari res še kar za v muzej, no, ki jih prodajo, tako da marsikaj se najde tukaj, ne. Pa tudi Slovenija, ne, mislim, pa stare Jugoslavije. Ja, to pa je Skanderbegov muzej, novi muzej, ne. Zanimivo, kdo ga je zasnoval, ne. Mislim, ti boljše veš to zgodbo, ne. Ja, arhitektka oziroma osnovalka tega muzeja je bila hči od tega diktatorja bivšega. Nekateri ljudje se niso strinjali s postavitvijo tega muzeja na tem mestu, pa z njegovo zasnovo tu, ampak v bistvu njej na nek način noben ni mogel oporekati, ker je pač tako pomembna osebnost bila njen oče. In še vedno je imela nek pač mislim, neko moč, ne. Tako da ja. In tak sklep znotraj tega muzeja, res tak, na taki herojski način prikazuje, no, to glorificira tega heroja. Zdaj, če nam na kratko povemo Skanderbeg, ne, 14. stoletju, ne, če se ne motim, to je bil kot otroka, so ga pač v času turških vpadov, ne, vzeli s sabo, oziroma turških vpadov, no, ampak Otomansko cesarstvo, kjer je postal janičar, ne, tista osebna straža sultana, in je pač prišel do res visokih pozicij, da mislim, da je celo general njegove vojske, ne, če se ne motim. In na to je izvedel takšen upor, da je dejansko izdal sultana in se vrnil v svoje kraje in dejansko začel upor proti Otomanskemu cesarstvu. In dejansko je bil uspešen. Mislim, da ga je 3-krat otomansko vojsko zavrnil ravno tu na območju Kruje, ne. In s tem dvignil tako ugled tega kraja kot kraja, ki ga na celem Balkanu ni mogel nobena legija turške oziroma otomanske vojske zaseči, ne. In prej po njegovi smrti seveda pa so njegova 2 sinova nista uspela več se na takšen način opirati in dejansko je pač
ta območja današnje Albanije padlo pod Otomansko cesarstvo, ne, ostali so pa, mislim, pobegnili in mislim, da ravno v Italijo, ne, na območje Kalabrije, ampak ja, drugače pa dosti teh motivov Skanderbega, ne, po Skanderbega, po celi Evropi, po muzejih so, ne, tako da v galeriji Uffizi v Firenze imate njegov portret, tu na zgornji levi sliki je bila njegova sablja, pa čelada, to je prototip, mislim, prototip je, to je pač Ponaredek. Ponaredek, ja, točno. Mislim pa, da je en izmed uradnih teh pač originalnih predmetov v Dunajskem zgodovinskem muzeju, ne, tako da ja, bi res nek imidž predstavlja tega kraja, no, in seveda narodni heroj. Glavni trg v Albaniji je Skanderbegov trg, ne, kjer je tu njegov kip, kot sem prepovedal, ne, ta motiv črnega dvoglavega orla je v albanski zastavi, ne, potem in tako naprej. In zelo so ponosni na njega, ne, to je glavni del identitete, lahko rečemo, ne. Na levi spodnji sliki to pa ni bil on, čeprav sem spravo mislila, ne, to je ob vstopu v muzej, ampak to je nek drug vojščak, general bil, ne, če se ne motim. Ja, točno ne vemo, kateri, ampak glavnem, tak zelo glorificirani odnosom od njega, pa tudi znani potem, ker so po njem v prejšnjem stoletju postali en znani film, ne, takšni igrani, kot je bil dostikrat predvajan, mislim, da je dostopen na YouTube, pač prosto na YouTube, tako da, ja, evo, to so te Skanderbegove gore, ne, na pomočju katerih se nahaja Kruja in više Stari Saltik. Desno pa ne bi bilo 400 let, oziroma 400 let, več stoletij stara oljka, ob kateri ne bi tudi sedel omenjen narodni heroj. To je seveda legenda, no, o kateri resnici nisem preverjala, nisem imela priložnosti preveriti še. Tako da ja, evo, se pa vračamo v Tirano in za zaključek bomo predstavljali torej še hitro Tirano, tudi največ središče, no, Albanije. In edini kraj, kjer sem midva videla semaforje. Ja, zanimivo, ne. Ja, te je lahko kartine. Ja, na levi polovici zaslona vidite mošejo, ki je v Tirani v bistvu glavna mošeja. Zdaj imajo ločen vhod za moške pa ženske. Moške se samo sezujejo, ženske pa dobijo prav pač tiste, ki niso muslimanke, dobijo prav ta pokrivala, se lahko oblečajo in lahko se podajo pač skozi svoj ločen vhod v to mošejo. Res je notri lepo poslikano, imajo veliko soban in je res tako lepo svetišče. Na desni sliki zgoraj se nahaja ta znan kip Skanderbega, ki krasi glavni trg v Tirani. Spodaj desno je pa tudi pač pogled na ta trg. Na tem trgu se nahaja veliko muzejev in operna hiša, ampak ti so trenutno zaprti, ker jih prenovljajo. So pa v bistvu zelo veliki in na nek način kvalitetni muzeji. No, to pa je že bolj Tilenova domena. Ja, to je zelo rad omenim, ne. Mislim, to vse, te slike so te novodobne stavbe in to vse se nahaja okoli Skanderbegovega trga, ne. To je taki kvadratni trg v resnici in ga vidite na tej sliki desno spodaj, ne, to je ta trg. In v okolici so te stavbe, ki so večinoma levo zgore Marriott hotel, ne, desno Intercontinental, nekaj levo spodaj te luksuzna stanovanja, pa desno spodaj, na desni sliki spodaj tudi ta najvišja stolpnica, mislim, da hotel, če se ne motim. In ja, to so vse tuje investicije, ki brez meja lahko gradijo te velike hotelske komplekse tukaj, ne, ki dejansko pač so v prostoru umeščene kar na hitro, ne, tako res, ne vem, ne vidim te podobe kot neke take podobe, ki bi bila enotna, no, oziroma kakšen bi bil center mesta, ne, pač če bo možnost pa denar, da se postavi nova stavba, oziroma nov veliki luksuzni kompleks, ne glede na to, kako je dostopno, oziroma komu je to namenjeno, ali samo turistom, oziroma kako jih zdržuje na neki malih lokaliteti in jih ne omogoča stika z drugimi predeli mesta, pa z lokalnim prebivalstvom in tako naprej. V glavnem je treba pač malo biti od tega zadržano, oziroma pač se vidim to, no, da je prevelika dualnost, no, nekega luksuza na eni strani, pa drugih mestnih območij, ki dejansko niso obiskana, oziroma se samo zgrinijo v vseh nekih zaprtih območjih, zadržuje sploh tiste obiskovalce, ko recimo niso tako vešči, oziroma se ne radi na svojo roko toliko raziskujejo, no, pa bi jih bilo treba mogoče to omogočiti na drugačen način, ravno pri zasnovi prostora. Ja, seveda pa še ena izmed pomembnih identitet in osebnosti
Albanija, ne, mati Tereza. Tukaj se je nahajala hiša, kjer so živeli starši in tudi njen znani rek, ne, da ki nimamo mira, smo pozabili, da pripadamo drug drugemu. Ne. Tudi glavno letališče v Tirani se po njej imenuje. Ne. Tu pa še na levi strani njen kip izmed cerkva. Ne. Mislim pa, da to je dejansko bila albanska ženska, ne, ki je pač živela tu nekaj časa v Makedoniji, oziroma točno ne vem za te zgodbe, ampak je svoje dobro delo delala v Indiji in tako naprej. Ne. In tudi dobila Nobelovo nagrado za mir. Ne. Tako da je res nek simbol, ne, miru, lahko rečemo, ne, ki je v današnjem času še posebej potrebno, mislim, izpostavljati. Drugače pa evo, Tirana, ker je to zanimivo za ljubitelje ulične umetnosti, ne, ima veliko moralov in tako naprej. Ravno zaradi tega, ker je vedno laže, oziroma bolj dovoljeno, imajo nadzore pri tem, no, to so sklepanja, ampak okej. In par takšnih zanimivih smo tudi mi obiskala po mestu, da tudi zanimivo za ljubitelje ulične umetnosti. Se pa zna zgodi, da... Berlin. Ja, zna se pa zgodi, da kateri moral pač ni več na tistem mestu, kot piše na spletu, ker pač se to stavbe res hitro obnavlja in se hitro znova prekrijejo ali pa pač celo porušijo to stavbo, je bil moral. Je pa dosti na spletu informacije, te mislim, da sem nekateri obiskovalci Tirane so tudi svoje dostopne zemljevide. V glavnem na spletu se marsikaj najde o teh lokacijah. In za na konec še obiskala smo sedež reda Bektaši, ki se ga prej omenjala, tako čudovita enklava znotraj obrobja Tirane, lahko rečemo. Ne? Kot sem rekla, to je islamska verska bratovščina. Drugače so pa, kaj bi še lahko tu povedala? Da so bolj liberalni, kako bi lahko temu rekli. Velik podarek je na tej duhovnosti, na nekih simboliki, mitologiji. Ta Sari Saltik naj bi nekega zmaja premagal na tisti gori in potem tam pač postavil to svetišče proti nekim zlem silom, naj bi se boril in potem odletel nekam drugam. Pač zelo je na tej mitologiji. Je pa res, da so se tu počutila ful sprejeta v bistvu to, ne vem, če je v osnovi odprto za obiskovalce na tak način, da pač lahko kdorkoli pride not, ker je to vseeno središče te religije, ampak naju recimo so na vhodu so nas sicer ustavili, pa rekli, da moramo pač pustiti potne liste tam in so naju zabeležili med obiskovalce, ampak so nam rekli, da lahko pač prosto hodimo po teh stavbah, samo v eno nisva smela menda. Samo administrativne, ne, seveda. Ja, tako da kljub temu, da je to neko območje strogega nadzora ali pa višjega nadzora, ker je pač tako pomembno za to religijo, so vseeno bila dobrodošla kot obiskovalca, ne. Ja, torej, lepo si rekla, ne, mislim, strogega nadzora. Doben občutek ni dobil strogi nadzor, ampak pač nadzor je bil na najlepši način, kaj je može, ne. Tako da se počutiš, da si dobrodošel tukaj, zelo prijazni, z smehom veselje, ne, vsakega obiskovalca. Prej, ko sem omenil, mislim, da je bil ta, ki je ta bektaški, lahko rečemo, vejo širil, ne, je bil Hadži, Bektaši Veli, ne, in on je bil derviš, ne. Derviši so bili tisti samostojni potujoči pripadniki sufizma, in sufizem je tisti del islama, ko verjame v neki misticizem, neko modrost, ne. Konja je tisto središče v Turčiji, odkud je izviral, ne. Tudi plesoči derviši so zelo znani. In na podlagi tega je tudi ta red se razvil, ne, in je res taki misticizem, ampak neko modrost do življenja prikazuje, ne. In kot si rekla, je zelo liberalen, mislim, tukaj tudi do žensk nimajo teh strogih norm, ki jih ima nasploh islam, ne. Pa nekaj lahko rečemo, neko zmernost promovirajo, oziroma učijo neke dobre družbene, se ne pravim, da katere druge religije pa ne, ampak je to nekako, lahko rečemo, neka zelo duhovne in mistične vode, v smislu bolj duhovno-mistične vode usmerjena veja. Ne? In ja, zelo zanimivo za raziskovati. Smo pa našla tudi medijski članek iz lanskega leta, da je bil neki načrti, da bi se tu ustanovila suverena neodvisna država Bektašev na tem območju Tirane. Tako da mogoče kdaj v prihodnosti bo to odločena država. Zanimivo, ne? Tako da ja,
še takšna zanimiva točka. In če boste v Tirani, priporočam, da obiščete ta kraj. Zelo zanimivo, tako vidite po arhitekturi. Ne? Res tako pravi tempelj. In še za na konec. Ta stavba, ja, to pa je na obrobju Skanderbegovega trga. To je zadnja stvar, ki jo bom predstavila. Zanimiva atrakcija, tudi priporočam v ogled. In to je danes muzej. Ko vidite, pa ta stavba malo bolj tak. Na prvi pogled deluje, kot da želi biti skrita. In temu se reče House of Leaves. Lahko rečemo hiša listja. Kaj pa to pomeni? Mislim, lahko ti res podobno razložiš. V tej stavbi je bil v bistvu nek sedež te vohunske organizacije, kjer so nadzirali prebivalstvo v času komunizma. Tajna policija tudi, ja. Tako je ta tajna policija, mislim, da si grumi ali nekaj podobnega se reče. In zdaj so to stavbo preuredili v muzej, ampak še vedno velja, ne? Ti v tem muzeju ne smeš nič fotografirati, nič snemati, še vedno delujejo prisluškovalne naprave, tako da pač to, kaj se pogovarjaš, naj bi pač se tako je bilo rečeno in napisano, ja. Tako. Pač prav table v muzeju te opozarjajo na to, ne, ta soba je ozvočena. Je pa res, da je težko ne fotografirati, ne, težko je, ker so pač res zanimivi artefakti in vse te stare prisluškovalne naprave in snemalne naprave. Smo našla koga, ko je tudi fotografiral v tem času, ne? Pač čas se treba vseeno zadržati, ne? Da smo videli ljudi, ko so fotografirali, ampak ja, v glavnem, pa tudi te naprave si lahko našel, ne, te prisluškovalne si še kje videl, prav mislim, je bilo tako namenjeno, da vseeno je bilo malo razkrito na kjer točki. Ne. Imeli so tudi sobo za razvijanje fotografij, pa za odpiranje kuvert, pa veliko bilo poudarka na tem, koliko žrtev je bilo v tem obdobju, koliko ljudi je umrlo, ne, na nek način. Kako so se oni trudili, da so prikazali življenje v Tirani pa v Albaniji kot nekaj dobrega. Pa tudi na enem filmčku, ki so ga predvajali, tam so bili tudi neki elementi Slovenije predstavljeni, oziroma bil je film o tem, kako so med tem komunizmom trgovali na črnem trgu in je bil posnetek ene gospe, ki je prišla k prijateljici na obisk in je ona v bistvu prodajala barvo od Cinkarne Celje in to je bil nek prikaz tega pač črnega trga, ne, v času komunizma. Ja. In to je bilo pa dejansko posneto prav s temi vohuni, ne, tajna policija, ko so dejansko ženske sledili in prav strhljivo je, ko se vidijo te posnetki, ko so dejansko bili pač res na vsakem koraku, na tržnici, kakoli se je sledilo sumljivim osebam, oziroma že če je bil najmanjši sum, ali pa če je bil tudi izmišljen sum, ne, in potem že to trgovanje z izdelki sploh iz Jugoslavije, kljub temu, da ne, socialistična država, ne, so bili take strogi predpisi, oziroma o kaznih sploh nismo razmišljali, kakšne so dejansko možne kazni, ne, ampak ja, ko si prideš v kakšno sobo in vidiš v drobni pisavi vsa imena, vse tistih, pač, ki so bili dejansko kaznovani na kakšen drugačen način usmrčeni, ja, težka vsebina, no, mislim, to je res kar težka vsebina, drugače pa ja, je pa zanimivo, no, kolikokrat so si pomagali z drugimi komunističnimi državami, s katerimi so v tistem obdobju sodelovali pri razvoju vohunske opreme, pri načinih različnih nadzorov in tako naprej, ne. In res na taki način prikaže in to ravno šumenje listja, ne, to predstavlja House of Leaves, kako ne pač imaš, lahko rečemo, senco, ne, ki ti sledi po poti, ampak to je bila njihova realnost še ne toliko let nazaj, ne, kar je pač tudi samo po sebi, ne. Ja. Skrbljujoče. Ja, tako da ja, tudi priporočava obisk tega muzeja, ne. In ja, s tem pa mi da zaključujemo današnjo epizodo po Albaniji. Tako da ja, zahvaljujem se za pozornost. Teja, bi še na te točke kaj dodala? Jaz upam, da sem vam pričarala vse možne poglede na Albanijo, da se boste tudi odpravili raziskovati to državo, ker je lepa, ker je zanimiva, ker ima bogato zgodovino in res jo priporočam vsem, pa še poceni je zaenkrat. Ja, tako ti je povedala, pač turizem se tukaj brez mej razvija, to
to še vedno pomeni, da imajo manevrski prostor, da ne zaide v te zgodbe turizma, ki jih pač poznamo, masovnega turizma, ampak zaenkrat ne kaže tako, da bi se temu, da zdaj, ko sem na začetku tega, da bi šli mogoče v drugo pot, katero teže obrati, ko že enkrat imaš ta masovni pač turizem oziroma te pritiske na vse večjih gneč. Ampak dobro, se nam imamo upanje za dobro prihodnost. Ne? Ampak res je pa še vedno ta država, v kateri še vedno lahko doživiš to divjost, še vedno je toliko pristnosti, ki še ni bila skomercializirana, še globalizacija ni nekako doletela teh krajev. Tako da se mi zdi tudi pa dosti krajev, prav niso še bili neraziskani, še ni bilo nekih raziskav narediti. Dosti še na poskusnem seznamu za UNESCO dediščino, tako da marsikaj še bo začelo promovirati z teh krajev, oziroma marsikaj zanimivega še bo odkrilo. Prav tako pa, kot smo že rekla, še bi obiskala gore, če imela več časa, pa še druga mesta, ki so še, v glavnem, to je samo en delež, ki so ga sedaj predstavljene in na tej retrospektivi, hkrati prvi prostornici lahko vidite najine utrinke, tako da ja, priporočamo Albanijo. Ne? S tem pa, evo, zaključujemo našo epizodo. Hvala vsem, da ste bili z nami, da ste poslušali, da ste si vzeli čas, upam, da ste se kaj novega naučili, izvedeli, kakšen uporaben nasvet za potovanje, če vas zanima kaj več, seveda, nam lahko pišete, nas kontaktirate tudi preko popotniškega združenja. Posnetek oddaje oziroma epizode bo objavljen na YouTube kanalu popotniškega združenja, prav tako pa bo v obliki podcasta objavljen na temu namenjenih aplikacijah, ki si lahko ponovno gledate. Tako da do naslednjič veliko potujte, pa se imejte, pa se vidimo v naslednji epizodi. Bon voyage in lepo borite. Adijo.